jaz sem dobil potrditev, da je uporaba blockchain tehnologij izjemna priložnost za Slovenijo in da naša zagonska podjetja dejansko so na svetovni zemljevid Slovenijo pripeljala in seveda zdaj je naloga vseh skupaj, tako bi rekel teh podjetnikov, kot tudi vlade, da to zgodbo razvijamo naprej. Na eni strani je to izjemna priložnost za Slovenijo, na drugi strani pa je ta priložnost povezana z različnimi tveganji, kajti tu ugotavljamo, da bo treba še veliko narediti na področju pravnega in drugačnega reguliranja blockchain tehnologij. Treba bo narediti veliko v smeri seznanjanja, tako bi rekel, podjetnikov kot uporabnikov, katera tveganja ta tehnologija prinaša. In predvsem seveda pričakujem, da bodo sami podjetniki razvijali to tehnologijo v dobri veri in poštenju, skratka tako, da bo služila ljudem, našim pozitivnim interesom. Moram pa reči, da sem zelo vesel, da imamo takšna podjetja, ki so naredila takšen hiter in močan preboj, celo bi rekel svetovno merilo in zdaj je res na vseh nas, torej na vladnih službah, na drugih, da v sodelovanju z njimi pripravimo ustrezne pravne okvire in na nek način v takem sodelovanju Slovenijo naredimo prepoznavno v pozitivnem smislu. Pa bo dovolj časa? Poglejte, na nek način se mudi, ampak kot smo ugotovili na eni strani, morajo sama zagonska podjetja na področju blockchain tehnologij ponuditi neke rešitve na področju samoregulacije, hkrati pa mora biti v stiku z ministrstvi in drugimi pristojnimi organi v Sloveniji, tudi regulatorji, da se počasi oziroma dovolj hitro izgradi nek pravni sistem. Jaz bi vseeno želel posvariti vse državljane na nek način, da to področje, ki je perspektivno, prinaša tudi velika tveganja, tudi finančna tveganja, tako da v to ne smemo iti nepremišljeno in na to mislim, da smo dolžni opozarjati vsi, hkrati pa seveda graditi ta sistem, kajti blockchain tehnologije so tukaj, so dejstvo in moramo s tem dejstvom živeti v prihodnje tako, da to čim bolje izkoristimo. Ja, jaz predvsem moram podariti, da doskrat v bistvu poudarjamo to slovensko majhnost kot nekaj slabega. V tem primeru se je pač naša majhnost izkazala kot ena ogromna priložnost za sodelovanje med gospodarstvom in vlado. Jaz mislim, da nobeni od držav, po katerih se radi zgledujemo, ni mogoče, da nekdo kontaktira enega predstavnika vlade na firma in potem če 14 dni naredijo v svojih prostorih sestanek, na katerega pride predsednik vlade in je pripravljen poslušati, da mu mi razložimo naš koncept poslovanja, da jim razložimo naše tegobe in tudi mogoče predlagamo spremembe in me zelo veseli, da nam je to uspelo in isto se pridružujem opozorilom predsednika. Seveda, normalno vedno se poroča takrat, ko je veliko denarja, ko so uspehi, ampak kar gre gor, gre to dol. Zadnje čase, sploh v zadnjem tednu smo bili priča ogromno upadcu na borzah kriptovalut in zaradi tega vsejen je tudi na mojem mestu kot predstavniku podjetja, ki se ukvarja z blockchain tehnologijo, da še enkrat upozorimo, da ni blockchain samo brez glavo vlaganje in pehanje za profiti. Vzadje je tehnologija, ki jo moramo izkoristiti za ogromno ostalih stvari. Ti profiti so mogoče samo tisti češnjica na vrhu torte. Ker je bilo ogromno skepticizma po svetu, strani vlad, tako da verjetno še več. Predvsem je potrebno razumevanje. Sam skepticizem brez neke podlage ni na mesto. Jaz mislim, da predvsem se mora pogovarjati, izobraževati, ko smo se izobraževali danes in ko bomo vsi to razumeli dovolj dobro, takrat v bistvu lahko primerjamo mnenja, ker mnenje je ogromno. So pretirano dobro, pretirano slabo, jaz mislim, nekaj v sredini mora biti.